Soboto smo se v Kamniški Bistrici poslovili od Tomaža Humarja, človeka, ki je slovenski in kamniški alpinizem ponesel v svet. Prav tu, v Kamniški Bistrici, je začel svojo alpinistično pot. Tu so njegove skale, njegovi oprimki. Tukaj je iskal svoj navdih. Od Tomaža Humarja so se poslovili številni prijatelji, kolegi alpinisti, njegovi mentori, občudovalci in tudi politiki. V dolini Kamniške Bistrice naj bi se v soboto zbralo več kot 2000 ljudi, številni pa so se že med tednom upisali v žalno knjigo. Na občini Kamnik smo v ponedeljek odprli žalno knjigo v spomin Tomažu Humarju in v dveh dneh se je vanjo upisalo že okoli 400 občanov, prijateljev Tomaža. Na spominski slovesnosti, ki sta jo tako kot v Kreslinovi pesmi zaznamovala vriskanje in jok, so se nekateri poslovili z besedami, drugi pa s pesmijo. Kdo je bil? Kdo je Tomaž Humar? Masterpiece of God, creation on earth, je rekel hrabri pakistanski pilot Rashid. Pred dnevi smo na slovesnosti v moji hiši s prijatelji to rade volje potrdili. Nimam posluha, moja pred. Veselo, kalvik, li uro naprej, prelepe planine odhajam naprej. Vidim pa Bistrica, zvesto šumi, kot solza kristalna si Bistrica ti. Ja, dragi Tomaž, izpod kamniških planin si ponesel tudi Kamnik v svet. Tomaž, v hribih, ki si jih imel rad, počivaš. Po odličnih sponih v slovenskih in evropskih hribih, ki jih je opravil nekaj solo, nekaj pa z različnimi plezalci, je skupaj z legendarnim Šraufom, ki mu je bil dolga leta vzor, uspel na Ganešu. Na to so sledili Anapurna, Amadablam, Bobaje, Pomori, Lobuče, Nupce, El Capitan, Daulagiri, Šišapangma, Akonkagva in Čolace, poleg na desetine zelo kvalitetnih vzponov v Alpah, ki jih je opravil predvsem za trening. Nanga Parbat mi je sicer pokazal zube, a ga ni ustavil. Sledili so Mera, Barunce in shodna Napurna. Letos pa ga je v njegovem letu ustavil Lantan Klirung. Prelep, to je zredo nevaren vrh s hrbelinskim plaščem, kot ga je označil Tone Škarja. V steno mu ni bilo odveč odnesti nekaj dodatnih baterij za radijsko postajo, samo da lahko poslušal glasbo. Po radijski postaji so mu jo iz baznega taborja pošiljali v Višave. Najpogosteje tole pesem, ki jo bomo zdaj slišali. Ko zvonov zapolnil, sebi čutim novo moč, sok svetlove bo popila, vaški umetni. Jaz sem imel zadnji stik z njim čez mojo hči. So šli z vrtca k njemu domov. In ta mala ni hotla iti, ker polno to ne bo šla, pa kaj to sploh je, pet let stara, ne. Pa sem rekel, pa sem prav vedel, da jo moram prisiliti, da gre, sejo, da bom to postojilo na njej blazen vtis, ne. Njega srečati, ne. In ko je prišla nazaj, bila čist drug človek, ne. To je krajno duša, ne. Čist jo je začaral, ne. In vse plakate gor vesle in to in Humar, ki je slišala, Humarček je brala. Humarček, ne, in zdaj se spraševali, ko je slišala za to tragedijo, kako bo zdaj Humarček šel, ali bo oblešen šel na zvezdico, ali kako bo šel na zvezdico. Predstavljajte si metulja, ki vsake toliko zgane svoje šibka krila. Jaz se ga bom spominjala samo najlepšem. Jaz bi bila tako srečna, če bi bila lahko obkrožena v življenju samo s takimi ljudmi, kaj bil Tomaž, kaj bil najbolj sončna oseba, kar sem jih srečala. Tako bo pri meni vedno, vedno ostal. Ja, premal je takih, kot je bil Tomaž. Tomaž Humar je bil optimističen, čustven, odprt človek, poln energije. Kamorkoli je prišel, je povzročil vihar. In takšna je bila tudi današnja prireditev v znamenju Tomaža Humarja. Predvsem bo pa zapuščina Tomaža Humarja to, da so dovoljene sanje in da ni nemogočih poti. Torej, sanjamo in ne bojmo se jih uresničiti. Spomin na Tomaža Humarja so postavili tudi tablo v spominskem parku v Kamniški Bistrici,
Župan pa ga bo predlagal tudi za častnega občana občine Kamnik.